Lahko rečemo, da vsakdo zna kaj povedati o Janezu Pavlu II. Veliko teže pa bi razložili, kdo je bil Karol Vojtiva v resnici, preden je postal papež. In tako je nastal nov muzikal z naslovom Karol Vojtiva, resnična zgodba. Osvetljuje, kdo je bil ta človek v resnici pred vsemi naslovi. Karola Vojtiva in Janeza Pavla II. Ni mogoče ločevati. Človek in papež sta ista oseba. Njegov 27-letni pontifikat je bil odprt za svet, bil je odprt za dialog in je premagal vse meje. Ta leta odsevajo intenzivno življenje, ki ga je živel kot Karol Vojtiva. Umetniško delo sledi tipu opisovanja prejšnjih dogodkov, vso pot do otroštva Janeza Pavla II. Z izgubo matere in starejšega brata Edmunda vred. Italijanski igralec Alessandro Bendinelli igra vlogo mladega Karola, ali kot so mu pravili domači, Loleka. Bil je fant, ki je imel silno trdo življenje, vendar je ostal močan in slednjič postal papež. Vsi so ga ljubili in tudi kot deček je bil zelo samozavesten. Muzikal vsebuje tudi trenutke, ki so bili zanj izziv in jih je moral premagati. Videl je deportacijo svojih judovskih prijateljev, ko so jih pošiljali v koncentracijska taborišča. Izkusil je tudi komunistično zasedbo rodne Poljske. Podobni trenutki so oblikovali njegov značaj. Mislim, da je intenzivno živel vsak trenutek, tudi boleče. Postal je močan in odločen človek. Pogosto je dejal, vzemite svoje življenje in naredite iz njega mojstrovino. Menim, da je to čudovito sporočilo za vse mlade, ki niso imeli priložnosti, da bi se z njim osebno srečali. Na neki način pa ga lahko razumejo skozi ta muzikal. Muzikalu so vdihnili življenje prestižni umetniki. Med njimi so izraelski pevec Noa in italijanski režiser Duccio Forzano. Španski novinar Paloma Gomez Borrero je svetoval glede zgodovinskih dejstev besedila. Iz tega je nastala predstava, v kateri se združita glasba in ples, da osvetlita človeško plat papeža, ki ni nikoli izgubil upanja in nikoli nehal verovati.